nekaj smo jih zbrali, vas je poletavcev in pa najpoletavcev letos v projektu sodelovalo 752. Moje najljubše knjige. Skrivnost dežela dron. Vem, da sem brala mavrične ule. Lovno pošasti. Leti, leti. Drobna hišnica na drevesi. Tretja nagrada gre v roke tistega, ki ima, oziroma tiste, ki ima številko 0-0-3-3-6-2. 6-6-7-5-9-0. 5-0-9. 0-5. 6-6-8-8-3-4. Naslednji paket presenečenja Mestne knjižnice Ljubljana. 6-6-7-5-8-7.